Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, lepo zdrav v novi oddaji Klepetalnica. Danes gostimo v našem studiu Sama Tuša, predsednika Zveze društev Moja Mura. Gre seveda za okoljevarstveno zvezo, ki združuje menda 27 društev samo, malce nam boste predstavili vašo zvezo in seveda vi se borite proti okoljskemu terorizmu. Takole grobo sem tole povedal, samo brško ne pa je to res, kajti številne akcije od leta 2009, menda ste postavili zadevo na svetlo, v javnost, od takrat veliko aktivnosti glede ozaveščanja našega okolja. Ja, lepo pozdravljeni tudi vi, vaši gledalci. Dobro ste povedali, borba proti okoljskemu terorizmu. Naj povem, da je Zveza društev Moja Mura pravzaprav nastala na temeljih kvalitetnega dela tistih ljudi, ki so že pred 35-40 leti preprečili izgradnjo elektrarn na reki Muri in so v ustanovitvi tega seveda pomagali vsi tisti pač, ki so takrat se že angažirali v tej borbi, če bi človek rekel tako, proti gradnji hidroelektrarn na reki Muri. Jaz moram zdaj najprej povedati, ker vedno rečemo borba proti hidroelektrarnam na reki Muri, da takoj dobi to prizvok v javnosti, da smo naravovarstveniki pod narekovajem proti napredku. To je ena stvar, ki nam jo očitajo nekateri ljudje, da pač v 3 dni teče Mura, ker je ne znamo izkoristiti tako, kot jo izkoristijo Avstrijci, ki imajo na Muri 32 elektrarn, mi pa nobene. Mi zaradi teh 32 avstrijskih elektrarn seveda plačujemo zelo veliki davek. En od teh davkov je ravno zdaj zelo lepo viden, če kdo kdaj ko gre k Muri, naj se odpravijo na sprehod, pa bodo videli, danes smo po malem že lahko šel v Gornji Radgoni z enimi malo višjimi škornji v Avstrijo. To je katastrofa, kako primanjkuje vode. In zdaj ti problemi so tako večplastni, da človek ne ve, kje bi pravzaprav začel. Ko ste rekli, Zveza društev Moja Mura ustanovljena bila 2009 leta, res je 27 društev pri nas včlanjenih in pa nekih 40-50 posameznikov. Bili smo aktivni seveda proti izgradnji hidroelektrarne Hrastje-Mota najbolj. Takrat je potekala tudi ena kampanja Rešimo Muro in zdaj se je to seveda začasno ustavilo. Vemo, da je vlada Republike Slovenije podelila koncesijo Dravskim elektrarnam celo za izgradnjo 8 elektrarn na reki Muri. Je bila prva varianta. In do danes ta koncesija še vedno ni preklicana. Tako da je še vedno se lahko kdo zmisli, da bi delal elektrarne na reki Muri. Velikokrat dobim očitke, kaj telefoniraš, segrevaš se na elektriko, ne vem kaj vse, potem pa bodite pri svečah, pa tak naprej. To ne pije vode. Strokovnjaki tudi drugod po svetu, pa pri nas so ugotovili, da hidroelektrarne niti približno niso zelena energija, kot se temu reče, ker imajo ta predvsem v nižjem oziroma spodnjem delu rek, imajo ta zajetja zelo negativen učinek, celo od tega, da se to zamulji, da je treba, kjer je prodišče ne morem se zdaj izraziti, neprodušno zapreti dno, ker drugače bi skozi prodnati teren voda odtekala. In velikokrat, predvsem kmetijci, nič nimam proti kmetijcem, velikokrat rečejo, ja, pa tako se bo dvignila podtalnica. To je popolnoma zgrešeno mišljenje. Po podatkih ARSO lahko vsakdo najde na internetu, je pri Zlatoličju, torej na Dravskem polju, ob sami elektrarni padla podtalnica, zdaj se pa primite za stol, za 9 metrov.
dalje v stran potem 1,2 metra. Seveda, ker se neprodušno zapre dno in ta voda ne gre po zakonu veznih posod potem naprej. Ob tem bi jaz rad izpostavil zdaj še en veliki problem. Terorizem najvišjega ranga, ki se zdaj dogaja z našo reko Ščavnico. Ljudje božji, če si kdo to pogleda, to je posekano vse. Jaz ne vem, kako razmišljajo kmetijci, če mi vso vodo, ravne, jarke, vse zelenje, vse, da ne govorimo o tem, da se nimajo tu zadrževati, kje divje živali, da so porušeni vse zakonitosti, ki tam veljajo, tudi voda gre proč. In potem na drugi strani govorijo o nekih zadrževalnikih vode. Vsaki jarek, v vsako zadnjo grabo, po domače povedano, smo ravno skopali, voda proč. Ko se pa potem vrtinči julija pa avgusta koruza, ki ni dovolj vode, potem pa je jok in stok. Nekako je treba najti neki skupni jezik, kmetijstvo, naravovarstvenike. Potem je tu še en parameter, ki ga rad bi vse naenkrat povedal, pa ne morem. Najhuje, kar je in kar me spravi v obrate, bi se reklo temu, je, ko mi nekdo reče naravovarstveniki, in to je predvsem zasluga te sedanje vlade, in bom kar naravno spovedal ministra Vizjaka. Te stvari, ki jih on širi. Jaz nimam nobenih problemov z levo, desno politično opcijo, me ti indijanci ne zanimajo. Res, da ne. Ampak da si drzne ta človek govoriti konkretno recimo za mojo Muro, da se nam gre samo za denar, to je pa nesramnost brez vsakega primera. Popolnoma odgovorno trdim, v Zvezi društev Moja Mura nismo dobili v vseh teh 12 letih, kako dolgo funkcioniramo, niti enega centa od države. Niti enega centa. In tako kokodakanje, ki ga je začel prav ta minister najbolj širiti, seveda pa za njim ponavljajo vsi ko papagaji, je žalitev za desetine, stotine prostovoljcev, ki vlagajo v to delo svoj prosti čas in denar. Naj gre nekdo gledati te ljudi, ki zdaj rešujejo žabe, pa po cesti pobirajo, da jih ne povozijo avtomobili, pa postavljajo mreže, pa jih eni imajo celo za čudake. Jaz več ne razumem tega, kako to funkcionira, in to nakladanje o tem, kako so naravovarstveniki, samo se jim gre za denar, pa za denar, pa za denar. Zdaj bom pa rekel res nekaj hudega. To govorijo bedaki, hinavci in ljudje, ki ne premislijo čisto nič in rečejo kar tja v 3 dni nekaj. Samo, tu ni problem samo enoplasten, kot ste rekli, tu je seveda konglomerat, ne nazadnje Mura, povezana s pitno vodo. Če, jaz sem neke študije tudi gledal, bi se v primerjavi z nekimi elektrarnami naredilo, od tega, da podtalnica pade, mi imamo v Muri, predvsem prek Murje, leva stran reke Mure, kar nekaj vodnih virov za napajanje. In to je po mojem, če se borimo po ustavi, da ima vsak pravico do pitne vode, da ste tudi vi sodelovali v akciji v tistem referendumu, da se je zakon omaknil, oziroma sporni člen zakona pri morskih in pri rečnih območjih. Ko enkrat ne bo pitne vode, bo pa res prava zdraha, ali pa bomo rekla kar štala. Ja, ni za manj ena krilatica, ki so jo, meni se zdi, da v društvu tu v Razkrižju izmislili, da je reka Mura ledvica prek Murja in Prlekije. To je tako globoka in prava resnica, da se bolje reke Mure ne da opisati. In ta zajetja pitne vode ob reki Muri so seveda ogrožena z elektrarnami tako ali tako. Naj povem, da je vodno podjetje v Murski Soboti, prekmurski ali pomurski vodovod, kateri krak je že to, ne vem zdaj natančno, so odigrali kar pomembno vlogo pri
zaustavitvi nameravane gradnje hidroelektrarne v Hrastje moti, ker bi se tam znižala v črpališčih v krogu za 30% gladina in količina in bi to ogrožalo pitno vodo za 70 000 prebivalcev, recimo na Goričkem v Prekmurju. Zdaj pa še en drugi problem, ki nastaja oziroma se rojeva v naši reki Muri že dobrih 20 let, to je pa ultraokoljski terorizem pod okriljem Ministrstva za okolje in prostor, občine Šentilj, upravnih enot in meddržavne komisije za mejno reko Muro. Na otoku v Ceršaku je skladiščenih okrog 150 000 ton, ponavljam, 150 000 ton najmanj odpadkov. Jaz več temu obratu ne morem govoriti kompostarna, ker je to neumnost. Ta kompostarna pod narekovajem predela tretjino odpadkov v Sloveniji in če vam samo naštejem, predela jih in dela kompost, ki bi naj bil, enkrat ga ocenijo za to pristojne inštitucije kot kompost prvega razreda, drugič pa neuporabno nesnago, ker je poleg preveč plastike in tako dalje. In seveda je vprašanje, zakaj nekdo, ki predeluje kompost, ga skladišči na otoku v reki Muri. Veste, kak je to? Tako, če bi skladiščil crkvenega pišeka nekda v kibli za meso, pa bi rekel, vse ne bo nič se zgodilo. To je norost, to je nekaj neverjetnega, kaj se to dogaja. Ne? In ta otok v reki Muri, če še samo to povem, pri Ceršaku je v rangu naravnih posebnosti, v istem rangu kot Postojnska jama. Ne? To so posebne, ne vem zdaj točno, kako se rečejo, kategorije. In v tej kategoriji je otok pri Ceršaku v isti kategoriji kot Postojnska jama, mi pa imamo na njem 150 000 ton nesnage. Med tem, kar je vse tu notri. Mulji iz pranja in čiščenja, odpadna rastlinska tkiva, živalski iztrebki, urin, gnoj, onesnažena slama, izbrane odpadne vode, odpadki iz gozdarstva, mulje iz lupljenja, snovi neprimerne za uporabo ali predelavo, mulje iz izčiščenja odpadne vode, odpadki mehanskih surovin, odpadki destilacij žganih pijač, žagovina, oblanci, mulje tiskarskih barv iz recikliranega papirja, mehansko ločeni izvržki iz papirne kaše odpadnega papirja, vlastninski izvržki, 32 oziroma 36 različnih odpadkov, sort odpadkov se predeluje na tem otoku v Muri. Popolnoma z vso odgovornostjo trdim, da Ministrstvo za okolje in prostor, vsi, ki to zraven gledajo in predvsem dr. Mitja Bricelj, predsednik slovenskega dela meddržavne komisije za reko Muro, da izvajajo pogrom in kriminal nad reko Muro in spravljajo v nevarnost celotno področje, kar se tiče pitne vode. Ker dolvodno so ta pitna zajetja, ki so seveda vsa ogrožena. Mogoče vam kakšne fotografije boste pozneje pokazali, kako to izgleda. Če vemo, da je največja ameriška letalonosilka dolga 340 metrov, 135 široka, pa 70 ali 75 metrov visoka, dolga je tako kot 28 avtobusov, smo naredili eno fotografijo, primerjavo, 1,5 ali pa 2 taki letalonosilki, pa ima 100 000 ton. Ne? Potem si lahko nekdo predstavlja, kakšna grozovita količina je tu. In glejte, občani Ceršaka, ki tam zraven živijo že 15 let, ne morejo odpirati okn, ker je neznosen smrad. To so milijarde muh, ki ljudje, tam je preprosto nemogoče živeti. Ampak, če pride 10-letna ujma voda,
bojo prebivalci Ceršaka rešeni, oni ga verjetno čakajo v enem dnevu ali pa v 2 dneh. Ledvica Prekmurja in Prlekije pa bo trpela posledice te povodnje še desetletja, preko bomo to očistili. In za večji paradoks še, Zavod za varstvo narave iz Maribora izvaja zdaj revitalizacijo pri Petajncih oziroma nekaterih rokavov reke Mure. Mi zdaj tu vlagamo milijone v revitalizacijo, potem pa bo prišla 10-letna voda in bo prinesla to svinjarijo in bo to vse uničeno, zopet iznakaženo. Samo, kakšna je rešitev tu? Je civilna družba premalo angažirana okrog tega? Vi se, vem, angažirate, Zveza društev Moja Mura in vse drugo. Kam pritisniti? Kdo pravzaprav stoji za tem? Je to kapital naše družbe, ki dobiva tot neke zaslužke, posredno mogoče tudi politika ali kakorkoli, ampak potem ne nazadnje, vse si ne želimo tega, da se to zgodi z nekimi 10-letnimi, 100-letnimi vodami, kdaj je kdo pri nas odgovarjal za to stvar? Da se to zgodi jutri, samo. Ja, gledajte, mi smo pošiljali, pisali na Ministrstvo za obrambo, za zaščito in reševanje, če ima kdo kakšen načrt varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami za leto 2022, ki je v pripravi, so nam odgovorili, da še ne razpolagajo s podatkom, katere vsebine in naloge bodo predlagane in vključene. Jaz mislim, da je tu problem v tem, da v državi ne poiščemo rešitve za te odpadke. Ta kompostarna Kogalj, ki pač tam deluje, podjetnik funkcionira, vedno se mu prolongira, da si naj uredi to, pa okoljevarstveno dovoljenje, pa ne vem kaj vse, da ne govorim, da je ta material deponiran tam, ki je zaščiteni gozd, ki sploh ne bi smelo nič biti, pa več gozda ni. Ne najdemo rešitve. Mi zdaj tu iz našega stališča se več ne bomo pogajali, kje pa kak. Naj išče rešitev nekdo nekje. Popolnoma jasno je, da to ne sliši v reko. Menda ja imamo v Sloveniji eno grapo ali ne vem kaj, ki lahko to malo zatesnimo, pa malo preprečimo, da ne bo takoj se kontaminiralo nekaj, ali bomo delali sežigalnice ali kaj. Ministrstvo ne radi ništa, so rekli naši bratje včasih, ne? Pa potem razlagajo na veliko, kak se trudijo, ne? To so stvari, jaz vem. In recimo podjetnik celo sam prizna, da se k njemu vozi tudi odpadno blato iz čistilnih naprav. Zdaj pa vi pogledajte, tu so fotografije, ne, ko oni pokaže, ko se predstavi ta kompostarna, oni pokažejo, kako so lepo pokrite, bi naj bili ti odpadki, vse neprodušno zaprto. Mi pa smo potem šli, naredili fotografije, veste, takih hribov nesnage ne moreš pokriti. To je tako kot 3 tote Sevboške cerkve skupaj. En kup samo, ne. In potem to dežuje, zdaj tako ne dežuje dosti, hvala Bogu, ampak ko dežuje, ker je že to 20 let, to vse pronica lepo v vodo in gre po Muri navzdol. Mogoče celo tudi kaj konča v sami reki. In zdaj je pa še večji pritisk, menda so se ti odpadno blato, pa to je vozilo prej včasih v Madžarsko, Madžari se mi zdi več tega ne prevzemajo, ampak nam dosti krat kdo reče, pa zakaj se ne brigate to, pa za ono, pa nismo mi naravovarstveniki, tisti, ki bomo rekli, kje to bo. Seveda smo vsi taki, smeti delamo, samo pri meni jih ne bi locirali, ne? Nekje drugje. Ravno to sem samo. Prej ste omenili sežigalnice. Nimamo je v Sloveniji. Praktično nimamo sežigalnice, pa bi verjetno tudi o tem trebalo razmišljati. Ampak zopet je tu na drugi strani okoljevarstveniki, civilna iniciativa. Recimo, vem, da iz Ceropa Puconci vozijo vse na Dunaj v sežigalnico. Zelo drago plačujemo, ne Cerop, ampak seveda posredno vsi, ki smetimo in vozijo, ampak na Dunaju, ena je celo
ne bom rekel v središču Dunaja, ampak v samem mestu Dunaja, ena pa na periferiji nekje, oni tam se žigajo, je rekel, garantirajo, ko lahko na dimniki dihaš gori, se pravi, filtri so tako dobri, da ne gre nič da bi bilo nevarno. In kaj? Proizvajajo energijo. Mi njim plačujemo energijo, ki jo oni potem dalje prodajo. A ni smiselno, da bi nekaj tega... Takoj vam bom odgovoril. Tudi vi ste padli pod propagando, tako propagando, kot jo izvaja Vizjak. Z tem nimajo naravovarstveniki nič. Ja, meni je jasno. Moram vam povedati, to so stvari, vedno se reče, nekdo je pri nas proti. Mi smo proti tistemu, kar se ne dela po zakonu. Zdaj vam bom povedal zgodbo o elektrarnah na spodnji Savi. Grešni kozl za probleme, ki so tam, da ta gradnja ne poteka tako, kot bi morala, je Društvo za preučevanje rib Slovenije. In tam ta minister Vizjak zna govoriti o tem društvu, ne vem kaj vse, in o tej Andreji Slameršek, ki je predsednica tega društva. Nič ni ona kriva. Ona je samo napisala na sodišče, zakonodajalec in investitor nista spoštovala tega in tega člena zakona. In sodišče ne more drugače narediti, kot reče, niste spoštovali. Kaj je bilo z fabriko v Magnu v Hočah? So rekli, en Marinček, en čudak, okoljevarstvenik je ustavil Magno. Pa kaj smo res vsi tu notri, ne znamo razmišljati, da bo en posameznik lahko ustavil gradnjo ene fabrike. Seveda jo lahko, če najde tako nepravilnost, ki jo zapiše in inšpekcija to preveri, in to tak je. Zdaj ne vem, če nekdo dela na črno, recimo, pa ga nekdo prijavi, pa pride inšpekcija, pa reče, ti nimaš dovoljenja, ja, prosim lepo, ne moreš dalje delati, ne? Pa rečejo, proti vetrnicam so naravovarstveniki, zato ker se bojo ptiči noč zaletavali. Pa ni tak. Proti tistim vetrnicam tam doli je enih par gospodov, ki imajo vikende tam spodaj, pa jim tisto žvižganje gre na živce. Pol je pa zelo dober izgovor, da je tam en čuden naravovarstvenik, ki se za 3-4 ptiče gor jemlje, bi mi po domače povedali, ne? Samo, da smo pri vetrnicah. Švehat, letališče, predmestje Dunaja, vetrnic, hektarje in hektarje. Kako da pri njih nišče ni proti temu? Zato, ker se stvari tako pripravijo, da če nekdo reče, kakšen bo pa tu negativen učinek, imajo takoj odgovor na to. Argument to ni tak. Ne? Pri nas pa ni argumenta, pa rečejo butasti naravovarstveniki so proti. Argumente je treba uporabljati. In če je na, recimo, samo to bom povedal, pri gradnji smo imeli, več je bilo teh razprav o gradnji hidroelektrarne Hrastje-Mota. Smo bili, mislim, da v Mariboru ali kje, par let nazaj. Inženir, človek, ki je šolan, razlaga tam ravno to, kar smo se prej pogovarjali, da se bo podtalnica dvignila in da bojo kmetje, bo kmetovanje lažje. Absurdne laži. Govori človek, to smo se vsi učili, v 4., 5. razredu smo se učili vezne posode. Ne? In tam prepričuje ljudi, da o neki novi fiziki, ki je nikoli ni bilo. Zdaj pa morda ravno k tistim pravim okoljevarstvenikom ali pa varnostnikom narave. Koliko se vključujejo tudi pri vaših projektih Zveze društva Moja Mura, zdaj Ceršak je zgodba posebej, recimo pri teh hidroelektrarnah na Muri, ne nazadnje verjetno bi propadli številni biotopi. To že propada. Propada, ampak dobro, še imamo neke rokave, še imamo Morice, morda res ne takšne, kajti Mura je zelo nizka, se pravi ni visoka, da bi zapolnila določene rokave, določene mrtvice, kjer se recimo tudi ribe desijo in tako naprej, ni pomembno, ampak vseeno z posegom, gradbenim posegom na Mur,
verjetno vsaj en del šlo, ne? Glejte, zdaj se bomo mogli zopet, pridemo na strica Bricla. Jaz mu zdaj že pravim kar stric. Ljudje pri nas rečejo, Avstrijci imajo 32 elektrarn, mi bedaki Slovenci pa nimamo nobene. Najboljši, da zdaj naredimo v Hrasti Jamoti elektrarno in vso svinjarijo, ki oni pošiljajo tu lepo v enem akumulacijskem jezeru, sparkiramo. To je prva stvar. Zdaj pa gremo. Avstrijci bi morali po meddržavnem dogovoru iz leta 1948, se mi zdi, da še celo v cirilici napisan, za zadnjim jezom v Muro dovažati milijone kubikov gramoza, proda. Zato, ker so z elektrarnami preprečili prenos proda. Od toga nema ništa. Od osamosvojitve naprej pa verjetno še prej. Kaj vsi ti naši strokovnjaki za vode rečejo, ja pa bi delali prage, pa ne vem kaj vse v Muri. Seveda mi lahko vse delamo, ampak gospodje iz Avstrije bodo morali nekaj zraven financirati, ker oni so nam reko vzeli, pa nam jemljajo vodo. In to ni tako samo po sebi omevno, da tisti, ki je zgore, zdaj smo prišli celo na divji zahod, kot da smo se mu šli kavbojce, pa se streljali zaradi tega, ali kaj. Država bi morala zahtevati, posledice so evidentno tu. Res je, da so posledice v Muri tudi zaradi büranja, oziroma ko so jo spravljali v kanal že od Franc Jožefa, ali kdaj so to začeli delati, mislim, da 1740 ali koliko je ta letnica, ko so se te prve stvari začele in od takrat se Mura poglablja. Zdaj pa eno hipotetično vprašanje, ki je zelo v zraku. En geolog je pripovedoval, da je pri Vagni v Avstriji Mura že odplaknila ves gramoz, ki je na površini Laporja. Ta Lapor je baje tam zelo tanek in če se zgodi, da ga prebije, lahko Mura celo ponikne. Imamo primere v Portugalski, mislim, da tudi v Franciji, ko taka reka, ko je Mura, lahko celo ponikne. To se zdaj ne more zgoditi danes, jutri, ne vemo nikoli, kaj če je kakšen potres, to se mirne duše lahko zgodi. In to iz jemanje Murine biti z temi 32 elektrarnami v Avstriji, pa jaz nisem favš Avstrijcem, da jih imajo. Ampak naj si da nekdo dopovedati, da je profesor Toman naš, mi je odišlo zdaj, ker malo se razkurim pri teh stvareh, elektrarne niti približno niso zelena energija, ampak je to, naj gre nekdo na Ptujsko jezero gledati, čez 10 let po moje bo tisto jezero polno, svinjarije pa odplak iz Maribora, eni celo pravijo, da je Ptujsko jezero greznica Maribora, elektrarna ne bo več vode. Oni 1 milijon evrov, ali koliko dajajo po njihovih podatkih, že vlagajo v to, da čistijo ta mulj, ki se tam nabira. To je, preprosto ne pije vode, da je to tak zelena energija, da Bog pomaga. Po drugi strani pa, vse smo vedeli, Hrast Jamota bi ja dalo pol procenta cele slovenske proizvodnje in zato mi naj uničimo biotop, vse tisto začelo. 0,5%. Ja, in potem so še ponujali, da bo baje turizem na elektrarni, pa nova delovna mesta, 2, ki bo ta računalnik stiskala. Pa imamo, se ljudje ukvarjajo z turizmom, ljudje se radi peljajo po Muri z čolni in tako dalje. V to smer bi mi morali razmišljati. Samo zdaj, to pa so bolj mali denarji. Gospodje iz Beltinec so naredili en projekt, 99 mlinov na reko Muro nazaj, tako kot je bilo včasih. Pa klasični generator, pa bi na Bruslju, bi jaz rekel, ravno toliko energije, da bi vse te vasi lahko imeli luč. Pa še taka turistična atrakcija bi bila, da bi hodili z celega sveta gledati. Samo kaj je problem? Tu bi cankalo v več žepov. Pri elektrarni pa cankalo v 2-3.
Dobro. Samo, morda za konec tega najnega pogovora v klepetalnici, morda še o čistosti Mure. Zveza društev Moja Mura. Mura se je od nekdanje, ne vem, četrtokategorne reke povzpela, očistila, tudi verjetno tisti, ki se ukvarjajo z ribolovom, vedo, da so zopet neke ribe nazaj in tako naprej, ki prej ni bilo. Ampak koliko je danes Mura čista, ali je bila že bolj čista v preteklosti nedavno nazaj, ali lahko kaj postorimo tudi v tej smeri, da bi Mura bila še čistejša? No, čistilne naprave včasih ne delajo. V Radgoni smo recimo najbolj dolgo bili packe, ne vemo, če dela ali ne dela ravno perfektno. V glavnem, bolj čista Mura je, ne. Je pa tudi res, da je to odvisno, kdaj, kak se to meri, ne. In recimo, ko te odplake, ki se v Avstriji, v teh akumulacijskih jezerih, oni imajo celo ene posebne čolne, ki imajo gor en taki mešalnik, in ko je visoka voda, oni to malo zmešajo gor, pa zgrožajo, ja. Pa to vse pošljajo lepo navzdol, ne. V Radgoni je Jančar Peter, pri Muri za priseženi umetnik, tudi drugače slika, pa se spremlja Muro, opazuje Muro, on jo tudi pije, ne. Tako da čistejša že je, tiste fabrike pa vse te, je pa res, da sta dva gimnazijca naredila eno raziskavo, študijo, da so ribe kontaminirane z mikroplastiko v Muri tudi, ne. To pa je pač rak rana našega napredka, ampak zato so 100% krivi naravovarstveniki. Ja, bomo s to mislijo in takole navednica obtožbo naravovarstvenik tudi najin klepet počasi zaključila. Samo Tuš, predsednik Zveze društev Moja Mura, energije ne bo zmanjkalo, ne nazadnje vidim, ko se raznamete, ko ste v elementu, to prenašate tudi na ostale člane društev in jaz vsej, želeli se bi, elektrarne sedaj malce počivajo, zgodbe ni, jasno, vse odvisno od politike. Vekolikor bo druga politična opcija, takšna ali drugačna, ne bova sedaj špekulirala, je lahko zopet neka sprememba. Bi vas prosil, če lahko nekaj pripomnim. Kar se političnih opcij tiče, je narava v nemilosti, pa če so to levi, desni, rumeni, rjavi, zeleni, to je brez smisla, da upamo na to, da bi kakšna druga politična opcija malo bolj nežno ravnala z naravo. Rad bi pa še v zvezi z to kompostarno res na koncu rekel nekaj. Mi imamo tajnika Drvarič Vlado, ribič, naravovarstvenik, idejni oče Lisjakove struge v Gornji Radgoni, je naredil to knjižico, mi bomo to tudi malo dali županom, pa vsem naokrog in kdo jo vidi in ljudje, lepo vas prosim, dajte svoj glas za Muro, za okolje v tem našem prizadevanju, da se ta nesnaga iz otoka v Ceršaku na reki Muri nekam odpelje, odstrani, kompostarna pa uradno nemudoma zapre, ker ura dela tik, tak, tik, tak. In tale ura, seveda, ki odšteva biološko uro, vsem nam tudi čas, je tudi končala današnje druženje, klepet v klepetalnici s Samom Tušem. Samo hvala za obisk. Vam, cenjeni gledalke in gledalci, pa seveda po nasvetih našega gosta, tudi drugače, ne nazadnje, imamo zanamce. Imamo sinove, imamo hčere, imamo vnuke in pravnuke, ki bodo enkrat za vsele verjetno plačali davek našim neumnostim. Pa srečno do prihodnje oddaje Klepetalnica.